Hej lepotice, dobrodošli nazaj na kanalu Evina lepotilnica. Vsi tisti, ki ste na novo tukaj, moje ime je torej Eva, sem lepotna in modna blogerka. Dosegali smo 19,000 naročnikov in iz srca hvala za to. Samo še 1000 in nas bo 20,000, kar je tako noro, če si predstavljam, koliko ljudi gleda te moje videe. Tako da res hvala čisto vsakmu posebej. Če slučajno pa še nisi naročen na moj kanal, stisnem tale rdeč kvadratek, naroči se, ker za 20,000 pripravljam res eno hudo nagradno igro, tako da rdeč kvadratek, subscribe, si. Ok, danes, ja, tako je, že dolg časa si želim odpreti eno temo, o kateri bi se malo bolj spoznale, o kateri bi govorile, mogoče govorile tudi tiste stvari, ki vam jih je recimo naroden se pogovarjati ali s prijateljico, ali s sestro, ali pač mami, pa bi vsem rade zvedle neke informacije, vas tako ali zanima, ali berete, ne veste, na koga bi se obrnili, a ne? In ko sem razmišljala, kako bi jaz zdaj to svojo rubriko vključila na moj kanal, ne, da bo malo ločena od ostalih, sem se spomnila na ime Tabu tema Zevo. Zdaj, ta tabu tema, torej Zevo, je čisto nova rubrika na mojem kanalu, danes je nekako prva epizoda in imam ogromno tem, s katerimi sem želela to rubriko začeti, ker je res ogromno enih tem, o katerih se ne govori, se sem pa tja kaj napiše, na glas zares pa ne govori, a ne? In nekako se mi je za to prvo temo zdelo primerno polnila, torej ne ravno glih lepotne operacije, mogoče bi se jaz danes bolj osredotočila na ustnice, ker sem prebrala, da se od leta 2012 število teh Google iskalnikov za polnjenje ustnic povečalo za 70%, kar je tako noro. Ta tema vas torej vem, da večino zanima, se mi zdi mogoče fajn, da bi o njej govorile. Če pa ob gledanju dobiš idejo za naslednjo rubriko, nekako imam v planu, da bi to objavljala enkrat na mesec, bom videla, no, ampak enkrat na mesec bi res rada, da gre ta tabu tema Zevo na torej moj YouTube kanal, pa zapis svojo idejo spodaj v komentar, ker tisto, kar boste največkrat zapisali, bom zelo verjetno tudi uresničila. Torej, ok, polnila. Zdaj, najprej na začetku povem, da sama proti tem lepotnim popravkom nimam nič. Jaz sicer na sebi nimam nobene stvari operirane, nič nimam tudi podaljšan, ne podaljškov, ne nohtov, ne trepalnic. Sama sem res en tak tip, nekako to ni zame, a ne, imela sem recimo podaljške in sem jih dala, koliko sem bila takrat stara, v srednji šoli, mislim, da prvi letnik, in sem jih dala po enem tednu dol, čeprav so takrat podaljške, ne vem sicer kakšne so zdaj cene, ampak takrat je bilo to pač drago, ampak mene je to toliko motilo, glava me je bolela, dela je bilo veliko s tem, skratka po enem mestu sem jaz rekla, ni to zame. Ravno tako sem potem probala umetne trepalnice, šla sem še zelo eni slabi kozmetičarki in so mi začele že isti dan odpadati, nohte sem vse nekako dol potrgala, tako da pač te neke umetne stvari, jaz sem tak človek, da pač imam raj vse naravno. Kar pa se tiče teh nekih lepotnih operacij, nimam nič proti, kakor sem že rekla, definitivno nobenega ne obsojam, sem zelo odprta za te stvari. Vidim pa, da se je nekako v zadnjih letih, mesecih to tako malo zmešala, a ne? Meni je po eni strani zelo hudo gledati vse te mlade punce, ki vidim, da imajo zdaj povečane ustnice, povečane prsi ali kakor popravljen drug del telesa. Vse v redu in prav, če, kako bi to povedala, bom kar direktno, ker se mi zdi, da je že tako taka tema, da ne bom nekaj olepšvala. Skratka, moje mnenje je tako, da če si ti to narediš samo zaradi družbe ali pa gledaš vsa ta neka popolna Instagram dekleta, ki tako danes že vsi vemo, da veliko fotografij je retuširanih, je razlog za recimo povečavo ustnic popolnoma napačen. Da si ti v bistvu bila pred vso to Instagram revolucijo zadovoljna sama sabo, zdaj pa nekako razmišljaš, pa to bi spremenila, pa tukaj nisem dovolj lepa, pa ne vem, ko odprem kamero na telefonu, si misliš, ne, nekaj ne štima še jaz, pač daj sem podvržena temu, ne. Potem je razlog za te lepotne operacije popolnoma napačen in v tem primeru ti jaz osebno ne bi svetovala, da se pač to greša, ne. Zato, ker če je merilo drugi in če je merilo samo ta neka lip
evolucija, s katero mislim, da je v bistvu dosti pripomogla Kylie Jenner. Recimo ona, ko je pač takrat, si zagotovo poznaš to zvezdnico, ona je pač dala linijo svojih lip produktov ven in hkrati takrat potem enkrat tudi priznala, da si je povečala ustnice in takrat so si dekleta množično začela povečevati ustnice in je v bistvu to ena trenutno najbolj popularnih operacij oziroma lepotnih posegov, a ne? In tudi, kot sem rekla, v Sloveniji si zelo veliko deklet daje. Zdaj še enkrat, nič ni narobe, če si to želiš, ne želim pa definitivno, da padaš pod vpliv tega, ker misliš, da moraš ali pa ker vsi imajo, a ne? Potem pa vidiš recimo fotografije kakšnih pač teh operacij oziroma posegov, ki niso dobro narejeni in v bistvu zgleda še huj, kakor je bilo pred samo operacijo. Zdaj, če bi pač si, ne vem, s kakšnim delom nezadovoljna, potem pač premisli, se pogovoriš, definitivno takih odločitev ne sprejema čez noč ali pa v nekem momentu, ne vem, obupa ali žalosti. Pač to so stvari prvo kot prvo stanejo. Zdaj, kar se tiče same bolečine, ne vem, baje niti, da ne boli, tako sem brala. Zdaj, ne vem, če je pač katera pripravljena o tem govoriti, definitivno lahko spodaj napiše oziroma zapiše svojo izkušnjo. Bom tudi sama z veseljem prebrala, ampak na splošno jaz in moja znanka Lepotica pač zagovarja to naravno lepoto, da se moraš v svoji koži dobro počutiti. Če pa se boš boljš počutila zaradi te neke operacije ali pa tega nekega posega, okej, nič narobe, podpiram, ker če je torej nek razlog izboljšane samozavesti, v redu. Če pa je razlog družbena omrežja, pa nikakor. Mislim, da sem zdaj to svoje glavno sporočilo nekako predala. Res bi rada, da bi se o tem mogoče malenkost več govorili in da ne bi bil razlog za odločitev povečanih ustnic ali pa prsi, ne vem, družba, ampak naj to pride iz tebe, a ne? Tako da, zdaj, kar se tiče samega posega in tako naprej, tukaj se pač jaz ne bi spuščala v detajle, mogoče lahko sicer kdaj v prihodnosti to rubriko malo bolj poglobljeno naredimo, pa recimo jaz obiščem, ne vem, kakšnega strokovnjaka ali pa če se bomo pogovarjale, ne vem o čem, pač ni mi problem narediti neke raziskave, konec koncev sem po izobrazbi diplomirana novinarka, ampak moje sporočilo torej današnjo je, naj ne bojo napačni razlogi za odločitev, ker si lepa taka, kot si pred 100 leti, kakšne lepotne operacije, pač pomembno je, da si zdrava, da dobro ješ, da telovadiš, a ne, to so stvari, na katere danes zelo velikokrat pozabimo. Vse bi rade imeli, ne vem, nekako to popolno kožo, popolne lase, dolge trepalnice, ampak moraš vedeti, da je zdrava hrana, vitamini, minerali, ključni, ki prispeva k tem, da si ti pač že na pogled videti zdrava. Potem srečna je pa itak ena rubrika in tema za sebe, tudi o tem bi zelo rada nekako naredila video, ker sama sem v preteklih letih zelo veliko dala na to srečo, osebno srečo, kako jo sploh najdeš, tako da naredim ta video kdaj drugič. Zdaj pa, da gremo naprej, bi ti rada pokazala, kako si lahko ti ustnice povečaš na naraven način. Eden mojih zelo prvih videov, ko sem jaz torej začela z YouTubeom, je bil v bistvu povečava teh ustnic. Jaz sem vmes malo spremenila kakšen trik, nabavila neke nove proizvode in bi ti rada pokazala, kako si jaz kar v bistvu opazno povečam ustnice samo v bistvu s pomočjo make-upa. Tako da, če te zanima, kako iz tega dobiš take ustnice, potem glej video naprej. Eden izmed 3 ključnih produktov za povečavo ustnic na naraven način, brez torej hialuronske kisline ali pa ostalih polnil, je lip liner. Zdaj, lip liner je fajn, da je odtenek do 2 temnejši od tvoje šminke. Recimo, če bo šla na rdečo šminko, je fajn, da je vsaj en odtenek torej temnejši od tiste tvoje rdeče. Jaz, kot veš, prisegam za čez dan na tako vijolično roza barvo in moj najljubši lip liner, tale že mislim, da ta tretji, je od Meka. Tole je številkica A49 in zdaj, kaj jaz naredim? Tukaj je fajn prvo, da je tale tvoj svinčnik kakor tok ošiljen in vedno se držim tele črtice oziroma črte nad ustnico. Jaz 1 milimeter od svojih ustnic naredim to črto nad in v bistvu na ta način optično povečaš svoja usta.
Ustnice v trenutku izgledajo bolj polne, s tem, da to je bil šele prvi korak, greva na korak številka 2 in to je šminka. Zdaj, jaz vedno v center, mislim vedno, kadar se mi da in kadar želim ustnice še tisti dan malenkost bolj poudarjene, na center ustnic, evo takole, nanesem odtenek svetlejšo šminko. Na ta način v bistvu naredim ta ombre efekt in je center ustnic svetlejši in zato v bistvu je spet ta videz, da so ustnice večje. Medtem, ko tukaj po preostalem delu ustnice pa bom šla z temnejšo šminkico in pobarvala ta del, ki do zdaj še ni. Nič hudega, tudi če malo fališ, vzameš nazaj lip liner in samo popraviš. Definitivno ustnice že zdaj izgledajo bistveno večje kot na samem začetku. Zdaj pa še tretji in hkrati zadnji korak pa je lip gloss. Tega bom nanesla samo na center ustnic in v bistvu dodala ustnicam volumen, pa še nekaj več te polnosti oziroma debeline. Fajn je, da je v bistvu lip gloss lahko je sicer kakršnekoli barve, ampak če bo v odtenku šminke ali pa prozoren, bo po mojem mnenju najbolj idealno. Evo, nanesem ga takole, razmažem in to je to. To je bilo to za današnji video. V komentar spodaj mi zapiš, kaj bi rada poslušala v naslednji tabu temi z Evo. Torej, zbiram predloge, nekako imam, kakor sem rekla, cilj vsak mesec vsaj eno to tabu temo objaviti, mogoče kar vsakega 20. Tako da, če imaš že idejo, spodaj zapiš, da se že pripravim torej za naslednjo tabu temo. Če ti je bil video všeč, ne pozabi stisniti enega lajka, se naročiti na moj kanal in me poiskati tudi na Instagramu pod imenom Evina Lepotilnica. Ostanite lepe, ostanite zdrave in se gledamo v naslednjem videu. Čau, čau!